kako si kot 18-letnica 2012 na olimpijskih igrah skočila v olimpijski bazen? Ti zmanjkovalo ni ne želje, volje, kaj pa jeklene volje? Jeklene volje mi nikoli ne zmanjka. Korošci smo znani po tem, da se znamo dobro motivirati. Ciljev sem imela neizmerno veliko in mi res volje ni primankovalo. Poleg tega so me spodbujali doma. Kaj ti je bil večji izziv oziroma preizkus tvoje jeklene volje? Dokončanje študija v Arizoni ali trikrat zaporedoma se uvrstiti v olimpijsko delegacijo? Ko sem bila stara 18 let, sem šla sama tja v Ameriko. Poznala nisem dobenega, tudi jezik mi takrat še ni tako stekel kot mi danes. Kultura čisto drugačna, tako da sem potrebovala veliko jeklene volje za pač nek drugačen način življenja, kot sem ga bila navajena. Olimpijske igre pa seveda so, moraš imeti veliko, veliko motivacije, veliko odrekanj, veliko truda moraš vložiti in mislim, da je kar eno z drugim se poklopil, da sem pač dosegla vse, kar sem pač v življenju si želela, sploh za olimpijskimi igrami. Kdo je tvoj večji motivator? Tvoja notranja želja po uspehu, dokazovanju samemu sebi ali konkurenca na sami tekmi? Želja, da sama sebi dokažem, da zmorem. Seveda pa konkurenca gre za to željo, da sama sebi dokažem, da lahko druge tudi premagam.